Gut. Moje ime je Tomaž Strahnik in vam bom predstavil algoritem za razdelitev tabele števil na podtabele z najmanjšo maksimalno podvsoto. Naša naloga je, da mi dobimo eno tabelo pozitivnih števil in število k, in to tabelo moramo razdeliti na k podtabel, tako da je maksimalna vsota v katerikoli tej podtabeli čim manjša. In naš algoritem pač ni treba te razdelitve, da vrne, mora v bistvu samo to maksimalno vsoto vrniti. In tabelo lahko samo režemo, ne smemo je pa zamenjati vrstnega reda, recimo to tabelo, če razdelimo na tri dele, moramo pač dobimo 3, 2, 1 in 3, 1, torej ne smemo pa tega narediti, da bi zamenjali vrstni red, no je stat enak, čeprav je tukaj maksimalno vsota milijen, 4, 2, 3. No zdaj, najbolj preprosta ideja je to, da pač poiščemo vse razdelitve v podtabele, izračunamo, kakšna je maksimalna vsota in pač izvamo najmanjša od teh. To je zelo neučinkovit pristop, ker vseh teh, pač vseh teh možnosti razdelitve zelo hitro narašča za pač velikost tabele. Zato pa lahko uporabimo disekcijo. In zdaj za disekcijo najprej moramo, pri disekciji moramo najprej določiti interval, na kateri jo bomo izvajali. In naš interval omejuje ta najmanjša možna vsota pod tabela in pa največja možna vsota pod tabela. Za najmanjšo možno vsoto vemo, da je pač kar maksimalni element v tabeli. Največja možna vsota pod tabela bi bila pa kar seštevek vseh števil v tej tabeli, ki nam je podana in pač to začetek in konec. Lahko gremo na glavno zanko, zdajmo z nastavitveni pogoja, pač kot ponovali, ko nam tisto začetek intervala, ko je večji od konca našega intervala. In na začetku, v vsakem koraku, pač izračunamo sredino tega intervala, tam pa se še definiramo dve spremljivke, ki nam povejo, za kaj gre. Ta naša sredina nam zdaj predstavlja število, za katero mi iščemo tako delitev, da je v bistvu to tabelo moramo razdeliti na čim manj delo, od katere maksimalne vsota enake sredine. Z števcem štejemo, na koliko delov smo razdelili, z vsota pa samo pomožno, da vemo pač v tej zanki, ne gremo, če podelamo s to zanko, ko iščemo na razdelitev. In vemo, da če je vsota, če vsoti prištejemo to, ta element, na katerem smo, če je to večje od sredine, vemo, da moramo tam ustvariti novo podtabelo, zato števec povečamo za eno in vsoto nastavimo, ker je ta element, če ne pa samo vsoti prištejemo. In na koncu smo dobili ta števec, nam predstavlja, pač najmanj koliko delov moramo razdeliti to našo tabelo, da dobimo maksimalno vsoto sredino. In na koncu disekcije moramo pa še spremeniti intervale. Če je to število delitev manjše, to je števec manjše od našega podanega k, potem vemo, da obstaja taka delitev. Mislim, vemo, da obstaja delitev tabele na k od tabel, katere maksimalna vsota je manjša ali enaka tej sredini, zato lahko konec intervala skrajšamo na sredino in v bistvu odgovor si shranimo potem to sredino. Če ne, pa vemo, da ne obstaja taka delitev na k delov, ki bi imela manjša ali enako maksimalno vsoto kot sredina, zato pač moramo
začetek predstaviti na konec. In na koncu, ko se ta zanka nekaj izvajati, pač dobimo naš odgovor, koliko je maksimalna vsota. Časovni zahtevnosti malo povem. Pri zanki Y mi razpolavljamo ta naš interval in interval, velikost intervala pa je odvisna od teh od vsote vseh števil v tabele. Noter pa imamo gnezdeno še to horizonko, ki pa gre čez vse elemente v tabeli, zato je časovna odvisnost potem taka, da je tudi eno predstavlja število elementov v tabeli, sem preprosto seštevek vseh števil. Da se ona že predstavlja, bom še primer rešil. Na začetku moramo si najprej integral, torej začetek kar 7, kar je največ element, konec bo prav 20. Gremo in izračunamo sredino, torej sredina bo 20. Potem gledamo, koliko je vsota. Zdaj se števamo te elemente, ki bo vsota 1, 3, tem bo 7, tem bo 12. Zdaj pa, če bi tega prišteli, šli često našo sredino, zato da damo novo podtabelo in potem vsota postavimo 3, 50. Zdaj smo dobili števec, ki je enako 2. Zdaj vemo, da obstaja, zdaj vemo pač, da moramo začetek nastaviti. Ne, konec, v bistvu nastaviti na sredino minus 1, torej začetek bo stavil isti, konec bo šel pa na 13. Da gremo spet, začetek na sredino. Vse. Ponavljam vstope. Prišli spet čez, pa moramo novo popredajo vstavljati. Ker je še vedno enak, lahko spet Vrečkaj enako, da je bilo. A ja, pa še to, dobro se shranimo, da je bilo dobro. Dobro bo enako 8, 7, 7. Zdaj, moramo pa še to 7 preveriti, zato moramo še enkrat. No, zato tega, ko smo tukaj zdaj dobili števec večje od našega podanega, da vemo, da ne obstaja taka delitev, da bi imela 7, zato pač ne spremenimo odgovora in da bo potem izčetek 8, 7 in končamo našo zanko in dobijemo odgovor 8. Lahko bi pa tudi malo, če bi malo spremenili zdaj ta algoritem v toj horizonki, če pogledamo, v bistvu smo mi dobili tudi naša delitev tabele. Pa lahko bi si, če bi prav hoteli, bi lahko tudi tisti horizon, ki si spremljevali in bi potem nam zabrana tudi naša delitev tabele.